Drage gledalke, spoštovani gledalci, en lep pozdrav k vam. Z vami sem Šana Flogi, voditeljica vdaje Ženska s konceptom. Tokrat gostim zelo simpatično, energično, iskreno, srčno in brez dlake na jeziku. Influencerko, žensko, ki je koža prav. Pogovarjala se bom s Tejo Jugovic, ki jo poznate kot Cool Mamasita. Teja rada širi dobro voljo in smeh med ljudi. Pravi, da stremi k temu, da se začnemo ponovno povezovati in se pogovarjati med seboj. Verjame v dobroto človeštva, ter da ima vsak posameznik popolno kontrolo nad tem, kakšno prihodnost bo ustvaril. Spregovorili bova o tem, zakaj večina ljudi dela stvari, ki jih ne osrečujejo. Kakšno je življenje influencerke, kaj pravzaprav počne, kaj jo motivira, inspirira in kako je, ko se ugasne kamera. Vas zanima, kakšen je njen recept za uspeh? Potem se nama pridružite pri pogovoru brez dlake na jeziku. Uživali boste. Vidimo se v petek ob 17. uri na Ljubljana TV. Lepo pozdravljeni in dobrodošla, Teja, v današnji oddaji Ženska s konceptom. Danes se bomo pogovarjali o eni zelo, zelo zanimivi temi, kako ostati človek. Predstavili bova pa, kaj vse ti počneš. Ljudje te poznajo kot Cool Mamasita. Tako da, kje bova začela, Teja? Najboljš na začetku. Ja, imava dosti časa. V bistvu, vrnili se bova nekje, no, 10 let nazaj, 9 let, ker takrat jaz pravim, da sem se na novo rodila. Spoznala svojo ljubezen veliko, postala mama in v bistvu začela upravljati poklic, v katerem uživam. Tako bom rekla, predtem sem seveda se iskala, veliko stopničk prehodila, da sem prišla do sem, ampak takrat mislim, da je 9 let nazaj bila ta prelomnica, ki se je zgodila z gostilno Išče šefa, mogoče me tam ljudje poznajo. In potem odprla svoje podjetje in nekako začela delati te stvari, ki jih počnem danes. To je tako, ker te recimo ljudje gledajo, berejo, spremljajo, se pravi ti svoje življenje deliš, ne? To pomeni, da mi lahko gledamo v tvojo spalanco, v tvojo kuhno, v tvoje izlete, v tvojo zasebnost. In potem v bistvu še provociraš, ne? S temami, ki jih v bistvu takole treseš iz rokava, ne? In v biti mečkan se dotikaš teh tabujčkov, ampak še vedno, ne, govoriš na glas vse tisto, kar ljudje razmišljamo potiho. Ja, v bistvu ne vem, kako je do tega prišlo, no, oziroma to, da delim svoje življenje, to je nekako delno kriv Jani, ker je začel z vloganjem 3 leta nazaj. On je nekako mene kar vrgu v to. In tudi, če bi se operala, ne vem, no, se mi zdi, da sem toliko enih prednosti videla v tem, ne, ko neki, ne vem, ustvarjali smo neke spomine, ki jih lahko zdaj pogledam nazaj, ko sta bila otročka mejhna, kaj vse smo dal česa, ne, to je nekje vse dokumentirano. Potem tudi ljudje, ki me spremljajo, moji sledilci, sledilke, ne, jaz imam z njimi en tak res, res lep odnos. Postala sem kar ena taka teta Justi, se mi zdi v naših časih, da malo pomagam. Kar se tiče pa tabu tem, sem bila pa vedno zelo, zelo odprta, brez dlake na jeziku, direktna, kar preveč. In se mi zdi, da s tem, ko to odpiram, mladim in tudi starejšim dajem neko, ne vem, možnost, da se o tem spregovori, da potem oni tudi nekako zasijajo pa začnejo malo drugač gledati na stvari, da dajem neko širino. To je tako, ko si recimo, ko si rekla na začetku, ne, se pravi, prišla prelomnica, ne. Glede na to, da jaz sem tega mnenja, ne, najverjetneje se seveda strinjaš z mano, da vedno človek doživi v življenju vsaj enkrat eno tako prelomnico. Ne, s tem upravim, da je to tista točka prebojenja. Ko se prebudiš in rečeš, ok, nekaj moram spremeniti, nekaj moram začeti. In takrat vse skupaj pustiš, kar kol že je bilo, in rečeš, zdaj bom pa začel res nekaj delati to, kar čutim. Ko nehaš poslušati, kaj bi mogel, kako bi mogel, ko enostavno se odpreš. Kaj je bilo to pri tebi, ko si rekla, evo se bom odprla, a se bilo to otroc, a je bilo to Jani, a je bilo to, kaj je bilo to? Kaj je bilo tisto, kar je tebi rekel, evo, zdaj sem se zbudila in to je zdaj to, ne grem več nazaj? To je bil stavek, a si srečna? Od Janija. Pa zakaj delaš nekaj, kar te očitno bremeni? In jaz takrat, ko sem šla v gostilno, jaz sem bila takrat v bistvu stran od svojega bivšega partnerja, stran od svojih prijateljev, stran od mojih staršev, ki imajo zelo velik vpliv na me že celo življenje, oziroma so ga imeli. In tam sem bila nekako sama sabo,
se mi zdi, da sem se šele takrat potem začela spraševati in zavedati. Bila sem v službi, ker sem bila nesrečna, bila sem v nekem ljubezenskem razmerju, ker to ni bilo več to. Nisem mogla imeti otrok, diagnosticirano pač neplodnost na nek način. In potem ja, je bil on, Jani, ki je pa lahko kar vse. Pri njemu je bilo vse tako, vse bova, vse je lahko, bova že, a si srečna. In to je ta stavek, ki me je pred 29 letih tako zaznamoval, da tudi, ko sem ven prišla, sem bila tako močna, da nisem padla v to svojo rutino nazaj in sem dejansko začela živeti čist drugo življenje. Začela si biti srečna. Ja, začela sem živeti. Zdaj, pojeva pogledati, če to influencerka, ne? Se pravi, ti si zdaj influencerka. Dejva to razložiti, kaj zdaj to je, ne? Ker ljudje si to predstavljamo, ja, ona se cele dneve nekaj slika, pa tam se nekaj čaječka, pa tam nekaj govori, pa potem ima ful nekih lajkov, ne? Pa potem imaš, ne vem, lepih komentarjev, pa imaš potem zelo nesramnih, provokativnih komentarjev, ampak tepe koža prav, ne? Ja, mi je. Mislim, vse izkušnje, ki sem jih dobila skozi leta, nisem več rosno mlada, bom tako rekla, ne? Pač dosti stvari sem dala v življenju čez, da vem, zakaj sem danes taka, kakršna sem. Kar se tiče influencerstva, 3 leta nazaj, ko smo nekako začeli s tem, je bilo to zelo, zelo sovraženo. Ne? To je bilo zelo tako, kaj ti misliš, da si, pa kaj mali izdelkov, pa kar bajno služiš. Ne? Zdaj se mi zdi pa, da je to že kot en novodoben poklic, ko vsi mladi vidijo v tem neko priložnost in bi to želeli početi. Ne zavedajo pa se, da tudi mi dva z Janijem, recimo jaz to vedno podarjam, kjerkoli sem, nisva kar začela s tem. To se kar ne zgodi. Ti v bistvu gradiš. A ne? Jaz imam zdaj na Instagramu zelo veliko število sledilcev in čutim do njih neko odgovornost. In influencerstvo zame ni samo to, da jaz vplivam na njihovo nakupno odločitev, ampak tudi, da sem nekako vplivnica, ki jim dajem nekaj več, ne samo izdelke, ampak tudi te čaji stajo. Pač probavam res ene take teme odpirati, probavam se njihovih tem lotati, ker jaz pravim, da je moj Instagram v bistvu popraševanje ponudbe. Kar oni želijo, to nekako od mene dobijo. In ta stik z njimi, te odnosi, ki jih imamo, to meni zelo, zelo veliko pomeni. Ni to samo to, da se slikam, kar se tiče slikanja, snemanja. Lahko povem, da imam zdaj trenutno odprtih 15 kampanj. To so kampanje z večjimi podjetji, to so marketinško zasnovane akcije, to je res delo, to je 24/7, ne? Ampak mene to veseli, imam veliko energije za to in zato pač rada to počnem. Nismo pa vsi za vse. Tako da vsak, ki pravi, da se to malo slika, izvoli. To si zelo lepo povedala, Teja. Zdaj mi pa povej, recimo, a veš, še ena, recimo, kako ljudje pač to gledajo, ne? Se pravi, aha, ona je zdaj nekaj posnela in ona zdaj nekaj prodaja, ne? Ampak to, kot si reka, ne, to je 24/7, to je dejansko, to ni služba, to ni poklic, to je način življenja. Ja, definitivno. Koliko je recimo zdaj upletena, seveda, tvoja družina je cela upletena, ne? Ampak koliko je recimo zdaj tega bremena? Kje imaš tisti tvoj, ki rečeš, evo, klej pa ta črta, meja, kjer pa če sreče, to je pa moje, tega pa nočem deliti, tega pa ne bom delila. A je, obstaja, kje se ta meja začne? Oziroma, kakšen je to odnos do tega? Definitivno je meja pri otrocih. Pač vedno bila. A ne, to ni kar tako, da, ne vem, naprimer taj starejši sin od Janija, a ne, če on ne želi karkoli, noben ga nikoli ne silmal. Tudi otroka ne bom dajala jaz njih v neki nejevolji, v slabem razpoloženju ali pa sebe na stranišču, pa sebe v spalenci, pač seveda obstajajo meje. Ne? Je res, da smo zelo odprti, smo zelo dostopni, ampak taki smo, s kamerami ali pa brez. Mi dva z Janjem smo že od nekdaj zelo, zelo dostopna in ni to zdaj samo zaradi tega, da jim kažemo življenje, ampak, kako si rekla, to je nek način življenja. In otroka, dokler jaz ne vidim kakršne koli škode, oziroma da se nima karkoli tukaj dogaja, pač bom jaz delala v tej smeri, je pa res, da sta vedno manj vključena. Ker od začetka je bilo to, a ne? Otroci so bili zraven, jaz sem bila mama, mehni otroci, seveda je bil to moj fokus. Zdaj, ko sta že malo večja, si je že v šoli, imam jaz fokus druge in jaz lahko kampanje sama delam in želim čim manj tega vključevati, ne? Želim, da imate svobodo in da se sama odločite, kaj, kako boste počela. Zdaj, Teja, rekla si, sem mama, ne? Se pravi, ta naziv mama, ne? Ki ga dobiš z rojstvom otroka, ne? Meni osebno to pomeni največji dosežek v mojem življenju, ne? Ampak, kaj to predstavlja zate? Sama si rekla, imela sem pač diagnozo, da sem pač neplodna, da ne moram to. Ti si zelo, zelo odkrito, zelo iskreno o tem odprto govorila,
in v bistvu povedala svojo zgodbo. Se pravi, si šla, bom rekla, dejansko v bistvu sleči sebe, deliti z ljudmi in mogoče se je marsikatera ženska lahko v tebi našla, poistovetila in si mogoče bila nekomu tisti navdih ali pa en korak, da so ljudje začeli razmišljati o temu, koliko je zdaj sreča kle povezana z vsem tem. Mislim, mene tako najbolj fascinira, ne, sem imela 6 umetnih oploditev. In potem, ko sem spoznala Janija, ne, sem dobila svoje mesečno perilo, smo gledali na televiziji, ki ga prej nisem imela, ne. In ko sem šla do svoje ginekologinje, mi je ona rekla, to si dobila zato, ker si srečna, ker si trenutno toliko zaljubljena, ne. Očitno sem že 9 let zaljubljena, ker je pač vse super fajn, tako kot mora biti. Ampak ta zadeva, ta neplodnost, to, ko sem jaz začela o tem govoriti, koliko žensk se je najdel v tem, ko sem jaz začela svoje majice čistko pošiljati okoli, pa sem rekla, dejte spati v njih, dejte se sprostiti, ker vem, kaj vse sem jaz dala čez v teh 6 poskusih, v 5-6 letih, to se je vlekala, ne. In ko so punce meni začele nazaj pošiljati teste, da so pač noseče, ne, in potem smo zdaj začeli nekaj z velinskimi simboli, kaj skr nekaj narišem, pa vedno podarjam, nimam jaz te moči, to je vse v vas, ampak to, ko ti dobiš ta feedback, mislim, to je pa, to je taka nagrada zame. In to imam potem občutek, ja, da imam neko življenjsko poslanstvo, da mi je bilo nekaj dano, kakorkoli, da o teh stvarih moram govoriti. In če je, ne vem, 10 ljudi, ki je proti temu, odtehta tisto množico, ki jaz mogoče enemu, dvema, trim pomagam in mi to šteje. Tako da ja, to je ful močna tema, ki pa ne bi do tega prišla, če jaz o tem ne bi govorila. Teja, hvala. Zdaj dava prostor za oglase in nadaljujeva. Tako da pogledamo oglase. Dobrodošli v oddaji Popolna. Oddaji, kjer se vse vrti okoli zdravja, dobrega počutja, lepote, sprostitve, trendov, mode, skratka vsega, kar nas in naš svet dela popolne. Z vsemi našimi posebnostmi ter razlikami. V oddajo vabim podjetnike, inovatorje, vizionarje, kot tudi praktike različnih tradicionalnih ter inovativnih tretmajev. Skratka vse, katerih poslanstvo je narediti svet in ljudi bolj zdrave, urejene, zadovoljne. Kdo so torej gostje? Kozmetiki, jogisti, osebni trenerji, modni oblikovalci, frizerji, estetski kirurgi, izdelovalci ekološke kozmetike, prehranskih dopolnil, nakita, modnih dodatkov. Spekter popolnih gostov je širok. Tako da vabljeni, da se mi pridružite v oddaji Popolna, kjer bomo skupaj izobraževali, razkrili skrivnosti, se česa novega in koristnega naučili za lepši dan, življenje in svet. In že smo nazaj v oddaji Ženska s konceptom. Danes gostim Cool Mamasito, Tejo Jugovic. Pogovarjava se o vročih temah, o Teji, o njenem življenju, ki ga nam je že kar lepo odprla. Tako da Teja, če te nekdo tako na prvo žogo oceni, ne, se reče, kaj, o čem bo sploh ta ženska govori? Ne? Ker ona ful govori in ful govori in ful govori in v bistvu nekateri, ne, kako sem recimo, ko sem tako malo preverila, preden sem rekla, bila se mi tako všeč. Ampak sem pa potem tudi upoštevala tisti drugi del ljudi, ki so rekli, z njo zgleda, kot da nekaj ni v redu. A ne? In sem pa rekla, okay, kaj te se zdi, da z njo nekaj ni v redu. A ne? Da v bistvu način, ne, to je ta brutalna iskrenost, ta realnost. A ne? To, kot sem rekla, mi o tem razmišljamo, oziroma večina ljudi o tem razmišlja, ti pa o tem na glas govoriš. Ne? In ko si spregovorila tudi o temu, a ne, neplodnosti, o temu, ko si dejansko ljudi nagovorila, ko si ženskam nekaj dala, ko si podelila in ko so se ljudje, pač ženske, odprle in ti odprle tudi svoje srce, a ne, potem na konc koncu si sama rekla, ni bilo sploh pomembno več, kaj so vsi ostali pisala, ne. Ampak kaj je tisto, kar tebe dnevno motivira? Definitivno moja družina. Jaz sem res pač mama, ne, tako, kot si prej rekla, ne, da je to največji življenjski dosežek. Mogoče tudi zato, ker sem toliko težko prišla do tega. Ampak moja otroka, moji otroci, tudi ta je moj, vedno pravim,
ne vem, da bodo ponosni name, da nekak jaz skozi pravam, tudi Instagram sem začela tako, da sem naredila en live in sem se v bistvu sprašvala, kako bo si v šolo, kako bo šla v šolo, pa to je že 3 leta, ona sploh še ni šla v šolo, ne? Ampak mene so zelo tako hecali, ker sem bila mehna, da imam skakalenco, pa da sem dila, pa, ne, pa vem, kako se takrat otrok pač počut, ne? In to, da jim dam nek lepši svet, da jaz v bistvu za moje otroke delam svet lepši. Ker meni je tako hudo, kam smo prišli, a ne? Kako smo se včasih, ko sem le smehna povezvali, pa smo bili v bloku, pa smo se skupaj sosedi dobili, pa smo šli prepleskati stene, pa smo imeli druženja, pa smo se pogovarjali. Zdaj pa sam še telefon, pa sam to. In kakor je to kontradiktorno, da dejansko jaz imam vse to, pa probam nekaj spraviti ven, koliko je pomembno druženje, se ful trudam res in to s svojimi sledilci, da imam nek odnos in da ohranimo to človeškost in empatijo in spoštovanje. In ja, marsikdo reče za me, da nisem normalna. Jaz rečem, da nisem normalna. Ampak pa si pa spet rečem, kaj pa je normalno? Kdo pa določa to, kaj je zdaj normalno, pa kaj ni? Sem odkrita, sem direktna, taka sem. Če ti je cool, me spremlji, če ne, ne. Noben ni tukaj pod prisilo. Tako da meni je važna moja družina, moj oče, moja mama primarno in potem moji sončki in Jani in moji tesni prijatelji, kaj si oni mislili za drugo pa pač. Tako je. Ja, to, kot sem že rekla, ne, tep je koža prav, to se čuti, to se vidi, to živiš. V biti, pa vsemu temu, ne, kar delaš, ne, praktično zelo veliko svetlobe širaš med ljudmi na svoj način. Ampak, če res dobro pogledava, ne, je v bistvu na točno tak način, kot ljudje v tem trenutku rabimo, da si brutalno iskrena, da se poistovetaš, da zjutraj vstaneš, tako kot vsi vstanemo, ne, se pravi, s frizuro na levo in na desno, s podočnaki in potem pripravaš jutranje svoje čajstajo. Kako se je čaj zgodil? Ja, dobro vprašanje, ker v bistvu sploh ne vem, kako se je to zgodilo. Mogoče že tata prvi moj live z Instagramom, ker meni je Jani Instagram odprl. Jaz res nisem tehničen tip človeka, jaz sem papir pa kuli. In ko mi ga je odprl, ko sem jaz ta live naredila, sem se v bistvu sama sabo 1 uro pogovarjala. Jaz sploh nisem vedela, da so komentarji spodi, kaj se dogaja. In pol, ne vem, sem začela se, tudi te moji čaji so nekako, jaz pravim, samoterapija. Zato, ker jaz v bistvu zaradi sebe nekako govorim, zelo rada govorim, to se itak ve, ampak dajem ven stvari. A ne, ko me kaj bremeni, jaz dajem ven stvari. Ja, ni glih nima cajta mene poslušati, on tudi prav, ti sem govoriš, pa nič ne poveš, a ne, je zelo tudi on brutalno iskren do mene, še bolj kot kdorkoli drug. In se mi zdi, da s tem, kaj jaz lahko nekaj dam, ne vem, jaz sem srečna, če lahko pomagam. Jaz to tako težko definiram, ka meni vsi pol pravijo, joj, pa ka sem začela, ne, pa daj to moraš računati, pa ti si moraš dvigati ceno, pa ti vsem nam znižuješ ceno, pa ne kaj. Jaz imam kotiček, teja pomaga, kjer v bistvu male podjetnike, mame, ki pridejo iz porodniško, kukorkoli ustvarjalce, podprem brezplačno, zato da potem oni so dobrodelni naprej, da pač to vse nekaj kroži, ker je toliko ljudi, ki rabi našo pomoč. In od začetka, ko sem začela, so mi si rekli, ah, to zdaj od začetka, boš videla pol, ko boš imela toliko sledilcev, še vedno sem ista. In še vedno vem, kako je biti na začetku, ker sem bila sama in z Janijem nisva imela nobenega, razen staršev seveda, da bi nama pomagal, da bi nama dal na svete izkušnja karkoli in vem, koliko je to pomembno, da nekomu lahko pomagaš. In mene to res polni, osrečuje, daje mi energijo in res, kako si rekla, ostanem in živim in grem mirne vesti spat. In te čajniki, ki ga imava danes tudi tukaj na mizi, ki si ga prinesla, to je tudi nekaj, kar bova na koncu podarili v naši nagradni igri. Kako je ta čajnik se zgodil? Ja, vsi so me nekako, ti moraš imeti svoje izdelke in sem res dolg časa rabila, preden sem dala svoje izdelke ven, zato ker sem hotela, da je to del mene, da pa če de začutijo in čajnik absolutno je del mene, glede na to, da res čaj pijem, kave ne maram. Kar je posebnost je to, da je moj tatu, ki ga nosam klele, All Ends With Beginnings, ki mi zelo, zelo veliko pomen, ker meni, ko so se stvari končale, so se mi začele. In potem ima v bistvu tukaj le noter tudi moj simbol. Kar pokažva, da? Kam pa pokažem? Kar pokaž takole, ja. Kole. Ne bi mogla biti vremenarka. V glavnem, ja, kapeljca, v bistvu, ki ponazarja neko težko obdobje, kot dež in potem sončne žarke spodi, da pač vedno pride, posije, da je pa pač odvisno od nas samih, kako bomo na to gledali. In tako je to nastalo, to je ta cela linija, no, v bistvu so moji tatuji gor, imam jih 4, ali jih imam že več, že več jih imam po mojem, kaj enkrat začneš, ne nehaš. S temi mojimi, ne vem, na tilniku imam tatoviran What is meant to be, will always find its way.
In tega sem si dala tetovirati pridno, sem šla v gostilno. In pa se vedno hecam, kaj da bi vedela, da kar mi je bilo namenjen, se mi bo zgodil. In res, zgodil se mi je Jani, zgodil se mi je vse to. In on je res tak zelo, zelo velik faktor v mojem življenju. No? Kaj po mojem ne bi bila tako pogumna, če ne bi imela njega. Ker on je tist, ki me nekako podpira in bodri in res dela v smeri, da sem jaz srečna. Ja. Kolikrat se recimo v življenju vprašaš, a sanjam? Zelo velikrat. Zelo velikrat. Ampak to zaradi tega, ker res, kjerkoli sem, ko govorim o svojem uspehu, pač zame je uspeh čist nekaj drugega, kot kar pač ljudje mislijo, ne, ljudje mislijo, da sem uspešna zato, ker delam toliko stvari, ker služam. Meni to ni uspeh. Meni je uspeh to, da res lahko grem spat. Mirne vesti in da nekaj naredim in pomagam. In pol vedno govorim, kakšno srečo imam. In pol mi vsi pravijo, zakaj praviš, kakšno srečo imaš, če v bistvu delaš ti, ne, se ti si zelo veliko naredila, da si klene, ampak srečo, ker se mi zdi, da je toliko ljudi, bila sem jaz v podjetju, kjer nisem bila zadovoljna. Vem, kakšen je občutek, ko zjutraj vstaneš, pa greš v službo, pa je to dejansko pol našega življenja, pa ti je slabo, ker moraš nekje biti, pa se počutiš slabo, tesnobno. In zato pravim, da imam srečo, da dejansko živim in delam, kar rada delam, ker se mi zdi, da toliko ljudi tega nima. In da je ta korak, ki ga naredimo, a ne, moraš biti pač res pogumen. In jaz tukaj ne vem, kako bi bilo, če ne bi imela njega, ki bi me dobesedno porinil v to. Ne? Ne vem, če bi. Mogoče bi bila še vedno tam, če sem delala v elektru in bi pač imela eno tako ustaljeno življenje, po regalcih, diplomirala, diploma, kredit, stanovanje. To je to. Zdaj pa ne, zdaj mi je pa... Zdaj pa ne vem, zdaj sem pa na Instagramu pevka, pa probavam obleke, sem manekenka, pač vse sem lahko, igralka, vse sem lahko na Instagramu, kar sem vedno si pač želela biti. Kaj recimo s to zmagovalno, čudežno formulo, ne, kar rečejo formula do uspeha, ne, sama si rekla, jaz si uspeh čist nekaj drugega predstavljam, ampak kaj če pogledaš recimo tako, da prerežeš, a ne, recimo res uspešne, predvsem srečne ljudi, a ne, ker jaz pravim, da tam, kjer je sreča, ne, je tudi uspeh, je vse, zato ker enostavno neha se več dokazvati, ne dotaknejo se te več mnenja, nimaš več v bistvu neke potrebe tekmovanja, sam s sabo, s partnerjem, z drugimi, da skozi dokazuješ, da si dober. Ne? Ampak kaj je tist, kar rečeš, delam, ne? Ampak delam res tisto, kar mene osrečuje. Koliko je to pomembno? Ker jaz pravim, da denar, ne? Ko se začnemo osredotočati na denar, ta začne kopnet. Ne? Ko se osredotočaš na kaj lahko dobrega naredim, kaj bi rad še naredil, da je to samo posledica vsega tega. Ja. Kakšno je tvoje mnenje? Pač, jaz imam izkušnje iz tega. Pač, moje izkušnje so take. Jaz ne vem, več, kaj naredim, več dobim. Ne? In nikoli nisem delala tega zato, da bi nekaj pričakvala v zameno. Ne? Tudi Jani me je to naučil. Ne? Naprimer, zelo veliko sem dobrodelna. Pa o tem nisem govorila, zaradi tega, ker se mi je zdel, ne rabam jaz govoriti zdaj o tem, ker pol ni to namena. Ne? Ampak po drugi strani, ko sem pa začela govoriti, sem pa potegnila ljudi v to. In zaradi tega, naprimer, ne vem, imam kar podvige, ko grem teč do Domžal, pa zbira denar, ne, pa se povežem s partnerji, pa tako. To imam zelo tako spontane trenutke navdihe in ja, absolutno, nikoli nisva bila midva orientirana denarno, zdaj bova pa nekaj naredila za to, da bova zaslužila velik denar, ne. Nikoli nisva bila, ne vem, ni bil denar tist motivator, no, sreča je bila. Se pravi, motivirajo te dejansko na vdih, se pravi, ti se ukvarjaš s tem, kaj lahko naredim, kaj bi lahko še izboljšala in potem pridejo ideje. In zdaj ta ideja, ki pride, ne, to ni tako, aha, zdaj pa pač nekaj posnamem in to je, ne, ampak spet v ozadju, koliko je kle dela, daj povej, koliko je kle dela, zato ker ljudje si še vedno pač predstavljajo, aha, 10-minuten klip, posnetek, to je takole, ne, kolikrat mogoče včasih ta 10-minuten klip snemaš, koliko časa? Jaz imam srečo. Srečo zato, ker jaz, ko posnamam, objavam. Jaz ne pogledam nazaj sploh, kaj sem povedala. Jaz se pač res nikoli nisem obremenjevala, kako zgledam. Pač res nisem se obremenjala, a imam make-up, a sem popolna, a bom zdaj super svetlobo ujela, a bom to. Jani velikrat pogleda pa reče, pa kva si ti spet govorila, daj mej malo filtra, ne? Ampak se mi zdi, da če bom jaz začela planirati te moje objave, pa če bom začela kontrolirati, kaj bom povedala, se bom zgubila. In potem rajdam totalno zmedo gor, nekaj. In tudi naročniki, ful imam srečo, da imam naročnike take, ki jim je to všeč. Oziroma, da imam tudi seveda sledilce, ki jim je to všeč. Posledično imam naročnike, a ne? Je pa res, da imam ne samo eno, ampak imam recimo 15 kampanj. Kar pomeni, da moram si zorganizirati svoj čas res, res do potankosti. In če pogledam moj koledar, jaz imam iz ene stvari v drugo. In vse bi rada.
Jaz ne znam reči ne, jaz bi vsem rada pomagala, ostrigla in potem imam tako tičak, tega pomaga, pa reče Jani, pa daj počas, pa imam še kar ideje, ne vem, še 20 idej imam, ki bi jih realizirala. Ampak me fila, tako da ja, imam neko pravilo, od zjutri do treh, pol so otroci, pol je konc, ampak to je dobesedno je ta služba, a ne? To je delovni čas. Pol pa, ko sem z otroci, še vedno seveda v mesec z Janijem pokombinirava, pa zvečer, ko grem spat, tudi ne grem spat, ampak sem do poleni zjutraj zihar še v delovnem procesu, da pogledam vse za naslednji dan. Tako da ja, definitivno to je na 14-urni delovnik, no. Gladko rečem. Evo, Teja, mi dve morava nares spet en predah, da ljudje mal predihajo, tako da vidimo se po oglasih in gremo v tretji del. Dobrodošli v oddaji Popolna. Oddaji, kjer se vse vrti okoli zdravja, dobrega počutja, lepote, sprostitve, trendov, mode, skratka vsega, kar nas in naš svet dela popolne. Z vsemi našimi posebnostmi ter razlikami. V oddajo vabim podjetnike, inovatorje, vizionarje, kot tudi praktike različnih tradicionalnih ter inovativnih tretmajev. Skratka vse, katerih poslanstvo je narediti svet in ljudi bolj zdrave, urejene, zadovoljne. Kdo so torej gostje? Kozmetiki, jogisti, osebni trenerji, modni oblikovalci, frizerji, estetski kirurgi, izdelovalci ekološke kozmetike, prehranskih dopolnil, nakita, modnih dodatkov. Spekter popolnih gostov je širok. Tako da vabljeni, da se mi pridružite v oddaji Popolna, kjer bomo skupaj izobraževali, razkrili skrivnosti, se česa novega in koristnega naučili za lepši dan, življenje in svet. Jaz sem življenje. Zavarujte me. Izberite življenjska zavarovanja po meri vas in vaših najbližjih. Več na triglav.si. In že smo v tretjem delu z mano sogovornica Kul Mamasita, Teja, govoriva o influencerstvu, o tebi, o življenju, o temu navdihu, da si pridna, da si tista, ki hočeš ljudi razveseliti, ki hočeš nasmejati, ki želiš, da se pogovarjamo. Teja, kaj pa mediji? Se pravi, zdaj se pa dotakneva tistega, rečva, tiste češnje na te torti, kaj mediji? Kaj lahko mediji naredi? Lahko mediji pomaga, lahko mediji unič, lahko mediji daje polena. Kakšne so tvoje izkušnje, glede na to, da si medijsko zelo zanimiva oseba? Mediji se trudijo uničati, tako bom rekla, ampak v bistvu mediji lahko naredijo sam to, kakor jim boš ti dopustil. Ne vem, Jani, na primer, funkcionira čisto drugače, kaj stane, on blokira stvari. On blokira vse medije, kar pomeni, da oni ne morejo pač priti do njega, do pogleda. Jaz pa ne. Jaz se pa že od samega štarta ukvarjam, pa ne samo z mediji, pač tudi z negativno nastrojenimi komentarji in z ljudmi, ki jih širijo, zato ker se mi zdi, da je treba to izkoreniti. Pač jaz se ne sekiram, to vedno poudarjam. Res me ne bremeni to, navajena sem, marsikaj sem že slišala, ampak, ko nekdo da tak komentar žaljiv, ne, in mu ti nič ne odgovoriš, to ne bi bila zdaj ta praksa, pusti, ne daj svoje energije, pusti, bo že šel, ne, jaz imam pa občutek, da če jaz ne bom nič odgovorila, bo on mislil, ok, lekva sem kul naredil, žalil sem, jaz sem ful dober. Ja, ne nisi, ne, jaz ti bom napisala nazaj, da to ni prav, ne, in se z vsakmo ukvarjam. In tudi z mediji ne izpostavljam jih, zato ker to vem, da hočejo, oni zelo, zelo želijo, da bi jaz šerala njihove zgodbe, a ne, in da bi rekla, ojoj, oni so pa naredili to, ampak tako bojo oni dobili sledilce. In ne bom se šla te igre, je pa res, da izpostavim vedno, če karkoli napišejo, povem pač svojo resnico spet, ne, kaj jo oni tako lepo izkrivijo in priredijo. Teja, glede na to, da, tako kot sva rekli, ne, da deliš svoje življenje, svojo intimo, svojo družino, svojo kuhno praktično, spalnico si rekla pač ne, a ne? Ampak, tudi en del. En del, ja, zdaj s temi novimi vdajami, ne, kar razbijaš tabuje z takšnimi drugačnimi stvarmi, tako da vas poklon, da to delaš. Ale. Ampak, kaj pa v tem delu, ko se Teja zjutraj zbudi, kar reče, ok, danes sem pa tako razpoložena, danes bom pa govorila o tem in tem, kolikrat se ti mogoče zgodi, da rečeš, a meni to res treba?
Ankol. Okay. Ankol. Ne res. To je meni tako zanimivo. Jaz nisem imela trenutka, ko bi se vprašala, ok, zakaj to delam, ok, a je meni to... Res nisem ga imela. Mogoče bo še prišlo, ne vem. Mogoče se včasih vprašam, si rečem, hvala Bogu, da moji starši nimajo tega Instagrama, a ne, kar res kaj. Ampak jaz res imam občutek, da nič kaj tazga ne delam. Meni je to, kar jaz govorim, o tem, kar jaz počnem, meni je to res normalno. In zdaj ne vem, a sem jaz rasla, ne, velikrat se vprašam, zakaj sem jaz zdaj toliko drugačna od vseh ostalih. Ker, na primer, moja sestra je totalna kontra, starejša. Ona je ful konzervativna bolj, tako res. Jaz sem bila pa že od nekdaj, od majhnega, pač, all over the place. Nagica, skozi povsod, meni je bilo to, mislim, ne vem, taka sem, odprta, čist sva druge, a ne. In potem si vedno rečem, a je to zdaj zaradi mojih staršev ali to zaradi okolice. Ampak se mi zdi, da pridemo z nekim določenim namenom na svet. Ne vem, eno energijo prinesemo, starejša, ko sem, veliko bolj dam na to, veliko bolj verjamem v te stvari. In ne, nikoli si nisem rekla tega. Nikoli. Koliko recimo planiraš? Planiraš v smislu, rekla si, ja, delam 15 kampanj, ok, to so neki projekti, ki jih pač moraš planirati, ampak sicer, če ti zdaj tako rečem, ne vem, da rečeš, ok, ta ja, kajš dela čez eno leto, kajš dela, kako se vidiš čez 5 let? Ne planiram toliko naprej. Zato, ker nimam niti časa razmišljati, to je pa res, da najna velika, velika želja z Janjem je bila hiša. To sem tudi kupila. In kupila sva jo potem, ko sem jaz posnela čaj s Tejo, ko sem eno leto držala stvari v sebi. In ko sem jaz dala to ven, se je pač sprostil neke določene stvari v men, kakorkoli, da sem rekla ja, ko prej nisem rekla ja. Ne želim. Toliko se zavedam dejstva, da danes smo, jutri nas ni, toliko enih čajev stajo, posnamem z gosti, ki mi dajo toliko ene širine, toliko enega znanja, toliko ene globine. In ne želim razmišljati toliko naprej. Želim si biti v hiški zaradi svojih otrok, da bojo lahko letali. Želim si določeno idilo in želim si delati to, kar delam. To je pa to. Pol bomo pa videli. Prepuščam se. Se mi zdi, da mi življenje toliko lepe stvari prinaša samo od sebe, da sem samo odprta in sem čakam. Ampak to je ta spontanost, ne? Spontanost biti, zaupati in živeti v danem trenutku tukaj in zdaj. Takrat si v bistvu potem cel 100% v vsakem trenutku in to je tudi tisto, kar tebe najverjetneje oziroma najverjetneje čutiš, da si prisotna dejansko v vsakem trenutku, tudi recimo zdaj, ko se pogovarjava, ne? Ti si cela tukaj, ne? Ja. Ne razmišljaš, ne, kaj bom pol, ampak to je tista pristnost, ne? In ko si prej rekla, ne vem, zakaj me ljudje gledajo, ne? Jaz mislim, da je to tista pristnost, ne, ki jo ljudje na neki ravni nekje pozabljamo. Kaj bi recimo sporočila ljudem, tistim, ki se mogoče sprašujejo, glede na to, da imamo za sabo kar tako eno leto res težkih izkušenj, mnogi so mogoče, ne vem, prišli v neke težke trenutke, preizkušnje, križišča, ko se morajo odločati tudi o tem, kako bojo živeli naprej. Kakšno sporočilo bi dala? Oziroma, kaj je tisto, kar bi rekla, nek navdih ali pa neka motivacija? Ja, jaz ko spravim, mislim, tudi rasla sem v določenih okoliščinah, kjer sem ugotovila, koliko pomembno je, da se človek pogovarja. Ne? Tudi te čaji, ki dajem ven, ne? Da ne držimo v sebi stvari, da pač tudi zdaj, ko so te težki trenutki, kakorkoli, tukaj ene tesnobe, tukaj ene stiske, depresije, ni da ni, ne? Mladi so, mislim, res poslušaš take stvari, jaz tudi, ko dobivam sporočila, mi je kar grozen, kakšne spise dobivam od mladih punc. In si mislim, pa ne morete nobeno tega povedati, pa mi potem povejo še tisočkrat bolj grozne zgodbe, kako jih starši v bistvu zanemarjajo, pa to, ne, in mi je tako, o moj bog, dejmo res, ne vem, jaz, kakor je to, sem mejhen člen, ampak vsejen sem tukaj, vedno sem na voljo, da mi pišejo, da se mi odprejo, nekako pozivam vse ljudi, da bodimo odprti, da bodimo dostopni, da si dejmo pomagati en med drugim, a ne, velikrat naredimo kakšne skupne projekte z določenimi influencerji, ki so za to, ko se podpremo, ko ženska podpre žensko, recimo, to je meni tako lepo, a ne vide taka sodelovanja. In dajmo si pomagati in se podpirimo. Ne vem, se mi zdi, da vsak hoče samo neki grabati, pa zase. Kaj boš s tem, če boš potem iz, ne vem, kakršnega koli razloga, recimo zbolu ali pa karkoli, kaj boš potem s tem, ko si to nagrebil? Ne, medtem, ko so ljudje, ki pač rabijo. Jaz mislim, da bi mogel vsak en korak nazaj stopati, se malo vprašati, kam smo prišli, pa malo svojega človeka noter poiskati, pa se začeti malo bolj povezvati. In začeti v prvi fazi biti človek človeku, ne? Ja. Teja, dejva nagradno vprašanje, glede na to, da sva zdaj veliko govorili,
Nagradno vprašanje je, da prejmete tale čajnik, ki ga podarja Teja. Kaj bova rekla za vprašanje? Lahko rečeva, naprimer, kaj je navdih, oziroma besedilo, iz kje je to prišlo. Kaj se pravi, kje je Teja dobila navdih za tole besedilo, ki je na skodelci, to sva omenili. Tako da, če ste preslišali, pa jte pogledati posnetek, da boste lahko napisali pravi odgovor in s tem seveda sodelovali v nagradnem žrebanju, ki bo na Facebook strani Ljubljana TV. Tako da vsi odgovori so dobrodošli, da jih napišete in pa seveda slavni oziroma izbrani nagrajenec za srečno roko bo pa seveda prejel tale čajnik. Tako da Teja, zdaj te bo lahko nekdo gledal s tem čajnikom. Imaš tudi druge skodelce tudi, a ne? Imam v bistvu, poleg tega imam še verižico, pa majce z mojimi tatuji. V bistvu, ja. Tam, kaj jih imam jaz na telesu, tako so na majci. Aha. Ja. Evo, zdaj smo vse povedali. Vse smo povedali, pač malo sem dala še namiga, da ne rabijo nazaj gledati. Super, zdaj smo vse povedali. Teja, kakšni so tvoji projekti do konc leta? Kaj imaš, kaj so tvoji tisti, ki rečeš, ne? A veš, jaz si rekla, da so ti zelo pomembni konci, da se potem začenjajo novi začetki, a delaš tudi tako bilanco ob koncu leta za pol za nasleden let? V bistvu nimam časa sploh, res nimam, imam toliko, imam poln urnik, da potem vsako kampanjo posebej na koncu naredim neko analizo že zato, da ima naročnik od mene nekaj in zato, da pač, a ne, meni je zelo pomembno, da z ljudmi, ki delam, s partnerji, da so zadovoljni, a ne, jaz vedno rečem, če ne bo efekta, tudi jaz ne bom računa poslala, ker mi ni do tega, da zdaj se okoli govori, pa ne, pa nič ni bilo, a ne, raj vidim, da je nek učink, tako da v bistvu pri vsaki kampanji delam nek povzetek, do konca leta imam pa že toliko zaseden, da bom po mojem pol že sprot za januarja, februarja, je mala stvari. Ok, za tisti zadnji del, kakšno je še sporočilo, kaj bi rada povedala, kaj bi rada delila, kaj bi mogoče dala ljudem? Ja, mogoče je tudi to, da zelo lahko je gledati, pa ne narediti tega koraka, zelo veliko dobim tega, joj, pa jaz bi, pa se ne upam, ne. Če ne boste probali, ne boste vedeli. In ni grozen, a ne, niso najhujše stvari, ki se vam lahko zgodijo, da vam mogoče ne uspe. To je ena šola, ki vas nekaj nauči in vam da nekaj izkušnje, a ne. Ne rabite zdaj pa, ojoj, če mi pa ne bo uspel, bo pa kar ne vem kaj. Fajn, vse v življenju se učimo, življenje je ena šola in ko se nehamo učiti, jaz pravim, pa le breze, za polo gremo. Tako da, probite, če rata, če ne, vas čakajo druga vrata. In vsak konec ima nov začetek, tako je. Tako da, draga Teja, hvala, da si bila moja gostja. Mi dve sva pri koncu, ampak jaz vem, da to je samo še en nov začetek. Tako da, hvala ti. Super, hvala lepa. Drage gledalci, drage gledalke, mi pa se gledamo seveda naslednji petek ponovno v oddaji Ženska s konceptom. Lepo se imejte. Dobrodošli v oddaji Popolna. Oddaji, kjer se vse vrti okoli zdravja, dobrega počutja, lepote, sprostitve, trendov, mode, skratka vsega, kar nas in naš svet dela popolne. Z vsemi našimi posebnostmi ter razlikami. V oddajo vabim podjetnike, inovatorje, vizionarje, kot tudi praktike različnih tradicionalnih